Cikasto govedo je edina ohranjena slovenska avtohtona pasma goveda. Izvira iz Bohinja. Po drugi svetovni vojni je stalež Cike hitro upadel in pasma se je znašla na robu preživetja. Leta 2002 se je pričelo načrtno delati na revitalizaciji pasme, tako da imamo danes že več kot 5000 živali. Cika je idealna pasma za hribovske pašnike, je odporna na bolezni, glede na telesno težo ima dobro mlečnost, je odlična mati, za telička vedno zelo lepo skrbi. V primerjavi z modernimi pasmami je cika drobna žival, saj imajo krave le nekaj čez 400 kg telesne mase. Po vseh lastnostih je to žival primerna za ekološko rejo, je zelo skromna in zaradi lahke teže tudi dobro okretna na strmih pašnikih. Cika je primerna za kombinirano rejo za mleko in meso. Ta pasma je okras in korist slovenskim hribov. Pašne živali na odprtih planjavah so del kulturne krajine, zato lahko le pozdravimo zanesenjake, kateri so to pasmo rešili pred pozabo.